seji Komisije za nadzor izobraževalnih služb smo obravnavali poročila za minulo leto in s tem tudi na nek način zaključili vse odprte stvari, s katerimi smo se ukvarjali lanskem letu. Naši sklepi so šli predvsem v smeri tega, da je treba poostriti nadzor nad prodajo nelegalnih drog in to predvsem zaradi zaščite mladoletnih oziroma otrok. Tam se žal te stvari širijo kot ogenj in tudi nekatera najtežja kriminalna dejanja, ki so precej odmevala v zadnjem času, so po vseh dosegljivih podatkih povezani prav s tem, to se pravi s uživanjem nelegalnih drog. Poleg tega smo pogledali, kako je s Ahmadom Šamijem. O njem je prav danes dala novo odločbo Ustavno sodišče in vsi roki seveda še vedno tečejo in ponovno je odprt tudi postopek za premestitev Ahmada Šamija na Hrvaško. Tako da pričakujem, da se bo to zgodilo v najkrajšem času. Glede interneta in glede nevarnosti, ki se pojavljajo na njem, je bila ponovno dana pobuda s strani ministrstva in opozorilo, da pač želijo dodatna pooblastila. Vemo pa, da zakon, ki bi to urejal, je obležal nekje že zelo dolgo časa in zaradi tega pač sprememb na tem področju ne bo. Po drugi strani pa so vse ostale stvari, s katerimi smo se ukvarjali lansko leto, žal tiste, ki so prav tako aktualne tudi letos. Po eni strani gre za financiranje in organiziranje skupin iz tujine, pa tudi za financiranje verskih skupnosti iz tujine. Vemo, kakšen problem se s tem pojavlja v zvezi s Ljubljano in pa z državo, tako da ne bi prišel denar za pač dokončno financiranje džamije. Po drugi strani se še naprej pripravlja pač ta festival Antife, ne, ki je bil napovedan, o katerem smo govorili že zanič. Dejstvo je, da s tem postaja Slovenija pribežališče za vse možne radikale in to seveda nikakor ni dobro za Slovenijo. Odgovornost za to ima žal vlada in koalicija taka kot je. Jaz samo upam, da bodo ljudje razumeli in da bodo to tudi upoštevali pri svojih nadaljnjih odločitvah. Glede vsega ostalega, lahko samo glede na to, da smo danes v zelo diskretni zasedbi, kar se tiče udeležbe novinarjev, vsem trem hvala, ki ste prišli. Rečem samo, da bomo izdelali končno poročilo, ki bo šlo zdaj v obravnavo na državnem zboru na zadnji seji, to se pravi predvidoma meseca aprila. Takrat bo možnosti za to, da osvetlimo vse ta dogajanja in vse, o čemer smo govorili, še toliko več.